Na kratko predstavite. Ja, živjo, moje ime je Neža Guzelj, sem 30-letna inženirka. Po izobrazbi sem magistra strojnega inženirstva, delam pa kot projektna in produktna vodja v avtomobilski industriji. Kaj vas je pa navdihnilo za inženirski poklic? Največjo vlogo pri tem ima seveda moj oče, ki je z mano, že ko sem bila majhna, sestavljal razne modelčke, raziskovala sva tudi, kako stvari delujejo in zakaj. In v bistvu ravno ta vprašanja so me potem pritegnila, da sem šla študirati strojništvo, da si probam odgovoriti na ta vprašanja. Seveda pol tekom strojništva so se pa odprla nova vprašanja. Tako deluje radovednost. Kako pa gledate na vlogo žensk v inženirskih poklicih? Kakšna je vaša osebna izkušnja? Vloga žensk v inženirskih poklicih je pomembna, zaradi, ker dodajamo nek drug vidik pristopu k problemom, k sodelovanju v ekipi in pa k pač strmenju k napredku. Ne pravim, da moški nimajo, mislim, da kaj boljše ali pa slabše delamo kakor fantje, samo je neka drugačnost dodamo v celotno ekipo in mogoče se to majčkan bolj izrazi, ker nas je trenutno še malo manj v moškem okolju. Kakšna je pa vaša osebna izkušnja kot ženska v moškem svetu? Ja, jaz imam same pozitivne izkušnje. Vsi kolegi so me zelo dobro sprejeli, dobro sodelujemo. V bistvu nisem od kolegov nikoli dobila občutka, da bi name kaj manj vredno gledali samo zaradi tega, ker sem ženska. Kaj je pa tisto, kar naredi dobrega inženirja ali pa dobro inženirko? Mislim, da predvsem ta otroška radovednost. Moraš biti radoveden, morajo te zanimati nove stvari, raziskovati, iskati nove informacije, slediti novim trendom, pač, da te stvari zanimajo, da te ženejo naprej v bistvu neko neznanje, ki ga lahko še osvojiš. Kaj vam pa sicer predstavlja največji izziv v poslu? Mogoče ravno ta skupek vseh znanj, ki jih pač trenutno potrebuješ kot inženir. Inženirska stroka je sestavljena iz več delov. In pač to, da si ti dober inženir in to, da si ti dober v poslu, v bistvu zahteva od tebe, da gradiš to širino. Tako da mogoče je tudi to največji izziv, pač pokrivati širino in raziskovati nove panoge. Kako je pa sicer delati na področju e-mobilnosti, ki je za večino ljudi nekaj, kar šele prihaja? So električni avtomobili vaša strast? Delati v nekem trendu, ki je trend prihodnosti, je v bistvu zelo izredno razburljivo. Imaš občutek, da pišeš to prihodnost, da si del tega novega trenda. In ja, mislim, da iz tega vidika, pač da ustvarjamo nekaj novega, to je moja strast. Elektromobilnost oziroma še širše celoten transformacija javnega transporta. Ste projektna vodja v razvojnem oddelku. Kaj vse obsega vaše delo? Kakšen je vaš tipičen dan? Moj tipičen dan je izredno razgiban. Od dnevnih sestankov, ki jih imamo z inženirji, s proizvodnimi inženirji, z nabavniki in pregledamo stanje projekta. Pomembno je pa tudi, kaj bomo naredili čez leto ali dve. Torej vsi vemo, da prihajajo novi trendi in moramo cel projekt usmeriti v bistvu v tirnice, da bo naš produkt ustrezen tudi čez leto ali dve. Torej, da sledimo novim trendom. Iz tega vidika je moj dan pač razgiban iz tega, da pregledujemo stanje na projektu, do tega, da gledamo, kakšni so novi trendi na projektu, kam se usmeri razvojna ekipa, da planiramo dovolj budžeta proračuna za vse aktivnosti in da planiramo v bistvu tudi industrializacijo, ki se bo zgodila čez 5 do 6 let v prihodnosti. Zelo zanimivo. Vaš največji dosežek pa je, da sta z nadrejenim upeljala razvoj novih produktov. Razvoj električnih pump za električne avtomobile, za hlajenje baterije in za hlajenje električnega trakcijskega motorja. Kaj je pa tisto, kar naredi dobro črpalko? Torej, novi električni avtomobili imajo mečkan drugačne zahteve kot avtomobili z notranjim izgorevanjem in predvsem je zdaj fokus prvo na učinkovitost pumpe, to pomeni, da ima posamezen del produkta čim manj izgub in pa teža. Pač teža je ena najpomembnejših stvari in torej dobra učinkovitost, nizka teža, učinkovit hardver in pa dobro zgrajen softver naredi našo pumpo odlično.
Menite, da bi lahko Slovenija kdaj imela tovarno električnih avtomobilov, ki bi bila v večini plod domačega znanja? Ja, definitivno. V Sloveniji imamo ogromno dobaviteljev, ki dobavljajo direktno OEM-om, torej avtomobilskim firmam, kar pomeni, da imamo razvoj produktov že skoncentriran v Sloveniji. Te električni avtomobili pa v bistvu naši kupci, torej proizvajalci avtomobilov, od nas ne zahtevajo le golih produktov, ampak neko znanje in delujemo z njimi kot razvojni partner. Kar pomeni, da imamo razvoj produktov v Sloveniji in proizvajanje teh produktov, kot tudi znanje v Sloveniji ga imamo dovolj. Tako da neka taka tovarna je sigurno uresničljiva in bi jo lahko imeli, zdaj pa odvisno je samo od interesov, vse en smo dosti majhno okolje za eno tako ogromno investicijo. Kako pa gledate na nadaljevanje svoje kariere? Kakšni so vaši načrti? Trenutno torej delam kot projektna in produktna vodja za za električne pumpe. V prihodnosti bi pa rada postala programski vodja in v bistvu prevzela celoten razvoj in pa celotno strategijo pump za električne avtomobile in tudi za avtomobile na vodikove celice in pokrivala v bistvu nabor produktov. Kaj pa bi počeli v življenju, če ne bi bila inženirka? To je pa težko vprašanje. Inženirstvo je tako dolgo že znano, pa tako močno v meni koreninjeno, da se v bistvu ne spomnim nič drugega, kakor mogoče bi bila pravnica, ker to pa dela moja mami in sestra. Super. Neža, hvala in srečno v izboru. Hvala.